jeste pa vi najraje. V dobri družbi s Kristjanom na Radiu Maribor. Res je, še zmeraj smo v dobri družbi v tem nedeljskem dopoldnevu, en ura je že za nami, dobre slovenske narodno-zabavne glasbe, Dolenci se nam je popestrili, ansambel Nemir se k nam pripeljal, torej iz Dolenske. Štajersko, koroška naveza bi lahko dejali ansamblu, ki bo pa z nami preživel naslednjo uro. Ne samo z nami, tudi vami, vsemi tistimi, ki nas poslušate v živo in vsemi tistimi, ki nas tudi danes lahko spremljate tako preko video prenosa. Če vas že ne moremo povabiti v naš studio, pa vam vse skupaj prinašamo na vaš dom, morda v službo, avtomobil, kjerkoli že ste. Na Facebook profilu nas najdete in na naši spletni strani radiomaribor.si. Dobrodošlico, pa v dobri družbi v tem nedeljskem dopoldnevu zaželimo tudi SOS Kvintetu. Čist vedno spomnim na te, ko zaslišim, kje vesele svate, ker takrat so mi dva zaplesala, mislim, da še luna nama je sijala. Ja, takrat si spremil me do hiše, odmeval vedno tiše. Nežen sva poljub, skrivaj si dala in potem sva tiho sela.
Tako na poskok smo začeli tole dobro družbo z SOS Kvinteto. Aljaš Jelen, Kaj Humski, Primož Kranjc, Andrej Gorenjak, Mitja Marko in Sandi Grobelnik so tisti, ki nas bodo zabavali tole dobro nedeljsko dopoldne, to dobro uro. Sandi se nam je že pridružil. Sandi, bom dejal dobro jutro ali lahko rečem kar še vse nadaljevanje noči? Ja, karkoli, dobro jutro oziroma dober dan. V glavnem, mi smo bili malo še ne naspani, ampak glasba nas drži po konci, tako da delamo to, kar radi počnemo. To je super. Naj povem, da so fantje in dekle imeli pestro noč, kar se pa ne pritožujejo, pestro noč, kar se igranje tiče, ne? Ja, končno se je začelo tisto igranje, ne, tako da smo razveselovali ljudi, par se je poročil, tako da to je to. Dobro, upamo, da boste dolgo in srečno živela, ne, skupaj. Če SOS igra, je pa navodi to drži, ne. Kdaj se je vse skupaj zaključilo danes zjutraj? Kako se je zaključilo? Ja, bistvo, a lahko uradno povem, ali ne uradno? Povej ne uradno, uradno je stvari ponavadi izvemo. Ne uradna verzija je bila, ja, nekje do treh smo tu zaključovali, no. Mal prej bi še mogli, ampak smo še mal se podružili, tako da je bila prijetna poroka. Odlično. Prijetna poroka, verjamem, da si jih želite še kar nekaj, ne, v tej sezoni, zdaj, ko se stvari odpirajo. Lepo. Sandi, kaj počneš ti, ko nisi na odru? Spoznavamo malce člane, ki jih ponavadi ne vidimo, ne slišimo, ne? Ponavadi ima vsak ansambel kakšnega govorca, govorko, s katero ponavadi se slišimo, ki nam predstavlja nove stvari. Danes pa bomo spoznali vse člane tako posebej. Kdo je torej Sandi Grobelnik? Ho, Sandi Grobelnik, ja. Pa ne rabiš celotnega življenja pisa. Ne, v bistvu delam, ukvarjam se pač z projektiranjem, risanjem novih strojev. Drugač pa imam ogromno hobijo, moram priznati. Zdaj, zadnje cajte sem dodal tudi nov hodi jadralno podalstvo, ne? Cek, da sem tudi malo v zraku. Ja. Gledam, kak ptice gledajo na nas. Zdaj pravijo, da dina sreča je pred tem, da v zraku ne ostaneš, ne? Kako ja. Pa pristaneš, je pa najbrž kar umetnost. To je pa odvisno, to je kar težko, ampak ja, mi je všeč to in hočem naštudirati, ne. Preden se lahko sam podaš, ne? Recimo na jadralno podalstvo najbrž je kar nekaj ur, kar nekaj treninga učenja. Ja, zaenkrat sem nekje pol leta v tem, pa sam še ne letim, ni šanse, ampak mislim sam, vedno je mentor z menoj, tako da. Je že kdaj bila panika v zraku, ko se delal, kaj pa zdaj? Ja. Ja, je žilo tak 15 metrov, ko je šlo direktno dol, ko sem pač eno napako naredil in je padalo se zložilo in je bil že kar problem. Kaj pa potem? Ampak nečkaj hodga. Kako rešiš to zadevo? Ja, čakaš, da priješ do podna. In upaš, da najboljše. In upaš, da najboljše, da roke ostanejo, ne? Roke potrebuješ, če kakšna noga gre, bas kitara in bas najbrž gre. Tako. Sandi, hvala ti, poprimi hvala. Za svoj inštrument. Čas je za glasbo, čas je za dobro slovensko narodno zabavno glasbo. Čas za SOS Kvintet. Po venčku polk, s katerim so se predstavili na začetku, pa je sedaj čas, da slišimo nekaj nežnega vročini in vremenu primernega. Želim si, želim. Na modrem satinu spala je noč, zvezde so zasijale. Lunino sem začutila moč in sanjala roke tvoje. Lunino sem začutila moč in sanjala roke tvoje. In vsako noč imela bom vin, spet tiste lepe sanje. Vzel me boš v svoj objem, ljubezen boš čuval za me. Vzel me boš v svoj objem, ljubezen boš čuval za me. Želim si, želim, da bi te srečala tako kot v sanjah. Bi te poljubila. Želim si, želim, da skupaj bi bila. Se zvezd bi dotaknila in skupaj sanjala. Se zvezd bi dotaknila.
Želim si, želim, da skupaj bi bila, se zvezd bi dotaknila in skupaj sanjala. Se zvezd bi dotaknila in skupaj sanjala. Le, kaj si vi želite v tem današnjem nedeljskem dopoldnevu? Kakšno dobro nedeljsko kosilo morda, glede na vročino, verjamem, da kakšna goveja juha ne bo ravno tista prva izbira, čeprav pravega nedeljskega kosila brez kakšne dobre goveje juhe tudi ni. Če je tako tudi pri naših današnjih gostih, SOS Kvintetu, pa bomo povprašali. Aljaš Jelen se mi pridružil, Aljaš, poprimi za mikrofon. Živijo. Ja, v nedeljo mora biti? Prava domača goveja juha? Absolutno, čeprav sam osebno nisem nek ljubitelj juh, ampak za nedeljo pa se res podobi. Ja. Kaj pa si ljubitelj česa, če sva prihrani, če se prihrani ustavimo? Kaj ponovadi naročiš, ko greste kam, recimo skupaj? Kar dunajska klasika, ne, jaz pravi. Nisi tisti, ki malce preizkušaš hrano razno razno. Ja, občasno, sicer včasih se potem to ponesreči, pa mi je žal, ne, pa... tako da potem pristanem nazaj na klasike. Ne. Kaj pa doma? Si kuhar? Bolj slab. Bolj slab? te osnovne zadeve, kakšne špageti, pa te... Pa se hitro konča, ne. Če bi se recimo mi povabili k tebi, ne, pa bi dejali, pridemo na obisk, ekipa nekaj dobrega nam skuha, skuha nam svojo specialiteto, kar znaš najbolje. Bi rekel, hrana iz nahrbnika. Za pijačo poskrbim, hrana pa iz nahrbnika. Dobro, in nas odpeljajo nebrž na kakšen izlet, kam, ne? Tako. V naravo. Dobro, Aljaš, kaj ti počneš? S čim si zapolnjuješ čas? Pah, meni je v bistvu glasba, oziroma ta tehnični del glasbe, audioprodukcije in te zadeve me veselijo in nekako to službeno dopolnjujem z prostočasnimi aktivnostmi in tako nekako glasbo v bistvu je ves čas z mano. Super, te spremljam tako v prostem času, ne, tako kot hobi, kot tudi profesionalno bi torej lahko dejala. Včeraj je bil dolg špil, ponavadi kitaristi imajo take lepe otiske, imaš ti tudi, da vidim to na rokah, malce nam pokaži tako v kamero, bar, da vidimo, če je bil naporen, je bilo naporno. Ni. Glede na... Smo vsega hudega vajeni. Ne? Glede na to dolgo pauzo, ne, je ne baš kar treba malce vaditi, da prideš nazaj. To pa absolutno, ja. Pa tudi desna roka, ne, pri kakih ta hitrih polkah zna biti za trenutek boleča, ampak potem, ko se ogreješ, potem pa steče. Ja, poznamo kitariste, ki reče, zdaj pa polk dovolj, daj en valček, ja, mene že tako roka boli, da ne morem. Je kdaj tudi pri tebi tako? Ali potrpiš? Ponavadi na začetku, če nisem ogret, ampak potem pa še ni bilo komada, da ga ne bi odigral. Super. Aljaš, naj bo tudi naslednji takšen dober. Hvala ti za enkrat. Moja muzika je naslednja skladba, ki jo bomo slišali. Tine Lesjak in Vera Šulinc sta avtorja same skladbe. Danes pa nas torej uživo v našem studiu 22 zabava SOS Kvintet. Uživo na Radiu Maribor, uživo v spletnem prenosu na Facebook profilu, ne vas spomnim, pa tudi kakšen klik na našo spletno stran lahko naredite. Tudi tam nas ne samo slišite, ampak danes tudi vidite uživo. Prepevala. Rekli so vsi tako, zagotovo bil kako. Vedno sem tam bila, kjer odmevala je muzika, kjer se je vriskalo in prepevalo. Pa. Thank you.
sem enaka jaz. Z muziko grem po svet, ne pustim si tega vzet. Če bi kdaj, kak fantin, hotel da obesim jo na klin. Naj gre kar tja nazaj, kjer je bil do zdaj. Za me muzika v življenju je številka ena. Naj bom deklica ali pa resna že gospa. Z lepo pesmijo vsa moja pot je prepletena. Vedno z mano bo, zato ker v srcu nosim jo. Takšno dobro polko med nas prinaša danes uživo SOS Quintet. Fantje in dekle, z nami pa tudi njihov harmonikar Mitja Marko. Mitja, živjo. Zdravo. Sej je Mitja, ne? Ja, pri takšnih imenih in primkih najbrž se tudi tebe veliko krat zgodi, da te vpraša, kakšno je za ime, kakšen primek, ne? To je res. Sem že dosti krat doživel, da na kakih teh uradnih dokumentih pa te... To vprašali, ja, kaj je prime, kaj je ime in pač pol razložim, kaj in to je to. In to je to. Mitja, ti si izmed zadnjih pridruženih članov SOS Quinteta, ne? Niti ne. No. No, Kaja še je bila za tamo. Kaj in Primož, ja. Dobro, ona dva še prideta na vrsto, da še mi boste kaj zaupala. Mitja, kako se ti regeniriraš recimo po dolgem nastopu, po poroki, ki traja zelo, zelo dolgo, jutri zjutraj, pa recimo, ko danes te čaka tak pomemben nastop, ne? Prvo se fajmno spim, no, če je možno, ampak danes pač ni bilo možno. Ja. Drugače pa, kavica dve, bolj pa gasa, bolj pa ni druge. Bolj pa naprej. Nikakšnih posebnih vaj za roko, da jo spraviš nazaj v pogon? Pa niti ne, no, pač nekako, pač probam, da mogoče ti si dam čim manj in gram drugi dan pred vstopom, da ne da se nekaj. Uh-huh. Kaj bo bolno in to je to. Kako je bilo pa zdaj v tem času, ko je harmonika več ali manj počivala vsaj tako na vides na odru? Za mene ni počivalo, no, saj sem bil kar aktiven, ampak pač ja, upam, da bo zdaj te časi boljši in da se nekako vrnemo nazaj na odre in da zažuramo tako včera. Ne. Ja, praviš, da harmonika zate ni počivala, zakaj ne? Ja, tu pa tam sem vseeno prijel, vaja sem kar bili aktivni, ne. Moram reči, da imamo kar vaja tudi, če je ta korona. Tako da, ja. Ja, ste bili Fitre je bilo malo manj, ampak ni pa, da bi se prav gor navilo. Ja, no. Ste bili kar pridni, ne? Veliko ste delali tudi tako nadaljavo, ne? Snemali tudi, ja. Kakšne stvari, tako da ste ostali v stiku tudi svojimi oboževalci. Tako, ja. Kaj Mitja počne v prostem času, pa po poklicu, recimo, ko ni na odru? V bendu imam tipke in gumbe, ja. Drugače pa sem zaposlen v firmi Harmoniki, kjer delamo harmonike, diatonične zaenkrat. No. Dobro, ne brž... Tam je vsaka poteza zelo premišljena, ne? Moje področje je bolj oglaševanje in
No, tudi te tukaj ne brž. Če je kakšen ton gre malce ne oskriš, ne, se ja. Hitro sliši. Vse res je doma, tako je naredno. In se hitro naredi tako. In hitro popravi. Tako. Torej te harmonika res spremlja, ne, zmeraj in povsod. Bolj, ko ne, res skoraj vsaki dan je v stiku in pravi, če oglašiš, moraš bolj probati in vedno je, tako da čuti kaki petek pa še, da mogoče ni prisotno in... In malo tišina, no. Kar se tiče oglaševanja harmonik, ne, poznamo inštrumente, ki jih sami oglašujemo. Ne. Harmoniko je pa potrebno pripeljati torej, nekomu, ki se s tem ukvarja, ne, ki to zna narediti dobro. Je res, tu so, kar jaz mislim, izkušnje, seveda tudi fajn, da slišiš, ne, da te to zanima. Ne moram reči, da je to prirojeno, ampak se tudi da na nek način naučiti. Prve vrste se mora veseliti in da to raziskuješ, da iščeš nove stvari in pač nekako se v tem najdu in je fajn. Veš, kaj me zanima, kako slišiš recimo, ko je kakšen nastop po petek, po soboto, po nedeljo, po nedeljih zjutraj, pa treba iti? Polno zmenjam, da ponedeljek ne štimam. Ponedeljek imam kako drugo delo in pol skoraj začnem. Vše se mora tudi malce počivati. Tako da jutri imam fraj verjetno. Verjetno, če pa ne, šef, če zdaj vidiš, ja. Če Mitja ne bo v službo, danes je povedal, zakaj ga ne bo. Ne? Alibi je tukaj. Tako. Mitja, hvala, poprivi za svojo harmoniko tudi v tem trenutku in nas razveseli skupaj z SOS kvintetom. Rad me imaš, pravi naslednja skladba Martin Juhart, Igor Pirkovič, stajo spisala. Za vas in za nas jo pa vživo igra SOS kvintet. Poljubil meni, rišeš sled, sled srca. Mi utiraš pot, ki meni je namenjena. Ob tebi spet sem ljubljena. Rad me imaš, začutim vedno znova. Tvoje tudi tako nežno znajo zaigrati fante in dekle iz
SOS Kvinteta. Čeprav so znani bolj po svojih energičnih polkah, že dve leti zapored se mi je za las izmaknil tudi naziv najslovenska polka, ampak če imajo kakšno energijsko bombo v svojem kolektivu, je to zagotovo njihova Kaja Humski. Kaja, pridruži se mi, živijo, lepo zdrav. Sem mislila reči ti dober večer. Dober večer, skoraj da. Zdravo. Ko nadaljuješ, ne, tudi v našem studiu je tako bolj tema, veliko je luči, ne, in nimaš niti tak občutka. Tak fajn feeling je. Je dobro. Mislim, če bi še bila naspana, bi bilo to pa preveč fajn. Ampak nič se ne vidi, si tjaka energijska bomba. Od kje ti črpaš to energijo, da ti je nikoli ne zmanjka? Iz ljubezni. A ja? Do glasbe. A, dobro. Ja. Pač, to... Maš ali pa nimaš, no, ne moreš se tega naučiti. Ravno sem ta teden razlagala svojim sodelavkam. So mi rekle, pa odkot imaš ti energijo, da prideš čez teden v službo, pa greš še na špile. Pa sem rekla, če jaz to ne bi imela rada, potem tega ne bi počela. Mm-hmm. Ne? To tudi... je pač ljubezen, je vse, kar tu šteje. Tudi služba te dopolnjuje, ne? Tudi tam so otroci tisti, ne? Ki jim ja. Ti veliko, veliko daješ. Res je. Jim je kar všeč, da pojem, pa da me lahko po YouTube gledajo. Aha, je kdaj na mesto kakšne ure ali pa tega, ne, tudi kakšen YouTube, pa kakšno preigravanje? Pri podaljšenem bivanju definitivno, plešemo in pojemo večino mm-hmm. časa. Tudi otroci so v tolikšni meri zagreti za to, da jim ni treba reči, zdaj boste pa peli, zdaj boste pa plesali, ampak to sami od sebe naredijo. Druge ure pa razen pri glasbi si ne moreš tega privoščiti. Kdo pa potem dela domače naloge? Ne? So starši veseli, ko pride domov in reče, imam še celo domačo nalogo za narediti, kaj je danes spet imela svoj dan, pa smo samo plesali in peli. Razumejo starši. Razumejo, verjamem, da je bolj pomembno tudi to, ne, kot pa kakšna domača naloga. Ne, sej se imamo organiziran čas, tako da točno vejo, katero uro bojo delali domačo nalogo, katero uro bodo peli, plesali. Mhm. Tako da ni, ne gre nič na vzkriš. Kaj pa tebe napolnjuje z energijo, recimo, da ti je ne zmanjka? Kje jo črpaš razen od ljubezni do glasbe? Ne? Tudi telesno človek najrejši, potrebuje. Ja, najrejši spim. Danes moram priznati, da še ne vem, niti na morju se ne spomnim, da bi kdaj ob 9 zjutraj kako pivo spila, tako da danes sem pa ga enega. In mi je malo pomagalo, se veste, kak je bilo tonski. Da, predvsem zaradi vročine, ne, ki je tukaj noce. Da me je malo ohladilo od znotraj. Da ohladi, tako, ja. In te malo hidrira, ne, v teh vročih dnevih. Kaja, hvala ti, pridruži hvala se tebi. Svojim fantom. Čas je, da nam fantje zaigrajo spet kakšno poskočno polko. Vekruf polka pa pravi naslednja skladba, ki jo bomo slišali v izvedbi SOS Kvinteta Uživo. We'll be right back.
Tako poskočno in energično zveni o tem nedeljskem dopoldnevu v dobri družbi. Fantje in dekle iz SOS Quinteta. Primož Kranc, že prihaja v mojo družbo. Primož, živjo. Kristjan, pozdravljen. Pravijo dekleta, da ne, da te je slabo poslušati, ampak da te raje gledajo, ko poslušajo. Je ja, verjetno zato, ker tresem. Ne? Električar, ne drugače po poklicu, tako da. Mori se prepričati, da je res tak stresa, kot je videti. Ne? Da takšen način. Frizura vidim, da je v redu, tako da elektrika preveč ne tresa očitno. Ne, ne, pač vse držim na distanci, ampak ko stresa, stresa, pač ne moreš pomagati. Greš dolje, ne? Se je že zgodilo, ne bi ja, veliko krat. Ja, itak se je že... Parkrat je že blokarja, ampak na srečo še nič hudega. Da. Super. Zakaj govorim ne o spotu? Si zmeraj ne tisti, ki te postavijo malce bolj v spredje, ko je treba odigrati kakšno lutko? Ne, ja, primer, ne? Že vedno me, ne vem, zron koja me vedno potisnejo, pa me njen po strani gleda vedno doma. Na takšne način, ampak imajo pa gledalke kaj več od tega, ne? Da ne rečejo se, samo kajo gledamo. Ne? Ja, upam, no, pač naj se navžije, vas nijem nič proti. Nimaš nič proti, dobro, to je vredu, to je ta samozavest. Razen elektrike, ne, kaj še tisto, kar te napolnjuje? Glasba definitivno, drugače tudi se dosti ukvarjam športom, zelo dosti hribolazim, tudi s Sandijem večkrat greva skupaj, tako da pač športno aktivno no, preživeti prosti čas. Pač... Ko govorimo o hribih, ne, to niso tisti hribi ne, za lahke ture, ampak greste tudi više. Ja, 2000 pa še na zgor, no, tako da leto samo plan enega 3000, tako da upam, da bo uspelo. No. Je še zelo dosti snega gor, ampak... Upamo, da bo ono. Upamo, da bo kakšen weekend fraj po naporni sezoni, ne? Res je. da se bo se lahko kamo Tega se dajmo bat. Primož, hvala tudi hvala, tebi. Kristen. Uživaj naprej, mi bomo zagotovo uživali v dobri družbi tudi v nadaljevanju z SOS kvintetom po kakšni poskočni polki, pa spet nekaj nežnega. Primerno vremenu, primerno temperaturam in vročini, a Osenikova v gozdni samoti. Vetru moj oblak Pilje bo
Kakšen sprehod si le privoščite tudi danes po gozdu, poiščite kakšno hladno senco, kajti pred nami je res en vroč, vroč dan. V nadaljevanju pa bomo slišali tudi zelo, zelo vročo polko in avtor te se mi že tudi pridruži v tem trenutku. In sicer Andrej Gorenjak, Andrej Živjo. Zdravo, zdravo. O soncu govorima, ne, o eni zadnji uspešnic, ki je spet ne, toliko malce zmanjkalo, da bi postala slovenska polka leta. Pa ja, lej, sej... Tudi drugo mesto je v redu. Ja, že drugič zapored, ne? Spet za koliko mislim, da je ena točka šla? Dvakrat. Ja, zdaj dvakrat je bila ena točka. Pa sej, bomo hodili tako dolgo, da bomo prvi. Zdaj, če bi vas želeli videti, ne, bojo rekli, pa ne, zmeraj bodo drugi, bodo še prihajali, pa še prihajali. Najprej kot avtor ponosa, ne? Na koncu pa je tisti kanček žalosti, ne? Ali pa malce tak grenkega priukusa, ko veš, da si tako blizu, pa vendarle tako daleč. Pa ja, sedaj dejansko smo rekel, malo v šali smo navajeni, da smo dejansko tek blizu, pa tek davč, ampak po drugi strani pa, če govorim zdaj resno, ja, človek si pravzaprav srečen, ko pride sploh na tak festival, sploh bom rekel kot nek totalno neznan avtor ali kakorkoli, nisem se ukvarjal prej s temi stvarmi. Ko priješ pa enkrat do finala, pa ko vidiš, da si drugi, ja, je tisti grenek preukus, da si želiš, pa še ena točka je samo, ok, rad bi bil prvi, si absolutno. Je pa najbrž dobra motivacija, ne, za prihodnje. Ja, absolutno, delamo s polno paro naprej, tak da... Bolj zagotovo. Napovedal sem vas kot štajersko-koroška naveza, še zmeraj to drži, čeprav je več štajerca. Koroško-štajerska. A, koroško-štajerca. Zakaj ne vodja zmeraj, da sebe na prvo mesto... Ne. Sploh nisem jaz doben vodja. To mi smo ena taka demokratična republika v našem ansamblu, tak da... Sem pa vredno ne bolj glasen za to morda, si misli, kdo da snodja, da učite zga, ne. Ne, res je, da so večinoma so štajerci, jaz sem korošci, tak da se jaz prilagajam štajerski in sem vesel, da sem lahko zraven tih mladih fantov in deklet. In deklet, še kakšnega pričakujete? Ja, smo mislili, da bomo, ampak očitno še ne. Še ne. Dobro, če smo že ravno pri podmladku, ne, tudi pri tebi doma, ne, tvoj sin zelo lepo in dobro dela, nekako nadaljuje to tradicijo odličnih trobentarjev. Ne. Ja, malo je priden dela in upam, da bo ostalo tek naprej. Mar si kdo vaju spremljal, ne, velike oglede beležite tudi recimo na YouTubu. Ja, se fest delimo tudi. Vse je treba, ne, brez da, nič. Ja, ne, res se sem ponosen, absolutno, na Malija. Jaz upam, da ostane fokusiran, tako je bil do zdaj in to je to. Tudi priznanje, ne, in nagrade nosi domov iz tekmovan. Ja, sej, roko na srce, če fej stvari, sliko prej se delo obrestuje, tako da ne bom rekel, da sem pričakoval tudi zadevščina, ampak glede na svoje izkušnje, če nekaj dobro delaš, pa vlagaš v delo, se ti slejko prej nekaj obrestuje in to je to. Odlično. Od kakšnih izmed naslednjih oddaj bova tudi kaj povedala več o tem, predstavila tudi kakšno pesem, ampak danes se bo spredil SOS kvintet. Absolutno. Absolutno. In naj bo temu tako. Čau. Pesem, o kateri sva z Andrejem že govorila, torej poznamo ali pa spoznali smo jo na lanskem tekmovanju, letošnjem, pa takšnem čudnem, ki je kar trajalo in trajalo in se ni končalo, govorimo o festivalu Slovenska polka in valček. Na drugem mestu, torej le z eno točko za prvim, je pristala ta naslednja skladba, ki jo bomo slišali. Narišem sonce, SOS kvintet, uživo v dobri družbi. Srce mi runem.
obraz na smehom okrasi. Z dobro voljo lepšam si življenje, jo še drugim na okrog deli. Vsak življenje svoje si kroji, dobi kar samo krog deli. Delaj dobro in na druge glej in velikokrat na glas se smej. Jaz pa na nebo narišem sonce in čez potok most na drugo stran. SOS Kvintet nam je prinesel sonce, a obilo sonca bomo še imeli, pravi vremenoslovci. Poletje se je šele dobro začelo in obilo sonca in dobre glasbe nam bodo prinašali tudi glasbeniki. Kajo še bomo malce povabili v mojo družbo, preden jih spustimo naprej. Kaja, vseeno je dobro malce poprašati, kakšne načrte ima SOS Kvintet, kaj ste si zastavili, kakšne cilje, kam se boste usmerili, kaj boste počeli, razen da upate, da boste čim več igrali na odrih? Ja, čim več naših lastnih komadov delati, torej da jih čim več sami napišemo, tudi za v bodoče pripravljamo nekaj lepega, nekaj zabavnega. Za vse, ki se bodo v prihodnosti poročali in so zaljubljeni in tako naprej. Sej, veš, to je že splošno znano. Ja, ja, ja. No, mi pripravljamo nekaj takega, zdaj malo drugačnega. Sicer pa zdaj bomo malo več na porokah igrali. In ravno zato so bolj ziher. Ja, zagotovo vprašanje, kdaj bodo kakšni veliki odri spet odprti, ne, za vse nas, da bomo lahko se zabavali, ampak verjamem, da vam ne bo zmanjkalo energije in to vsega. Ne? Ja, jaz upam, da ne. Mislim, da smo eden izmed redkih ansamblov, ki smo v taki zasedbi, torej v enaki zasedbi, ostali čez vso to epidemijo koronavirusa. Tako da sem zelo vesela in ponosna in rada vas imam, no, na Radio Maribor, to povem. No, evo, uživo, posneto in zabeleženo, tako da boste fanti tudi vedeli. Kaja, hvala tebi, Kristjan. Hvala vsem fantom. Ja, hvala, da ste prišli, da ste nam popestrili to nedeljsko dopoldne, še z dvema skladbama nam ga bodo popestrili. Nekaj nežnega, skozi leta se bomo sprehodili skupaj z SOS Kvintetom in skupaj vsemi vami, ki nam spremljate, uživa v tem nedeljskem dopoldnevu na Radiu Maribor. You.
slepa na oblakih sva. Šla bom s tabo skozi leta, šla od nabom do neba. Ta obljuba naj bo sveta za oba. Šla od nabom do neba, ta obljuba naj bo sveta za oba. Ta obljuba naj bo sveta za oba. Tako nežno se bližamo koncu današnje dobre družbe SOS Quintet, nam je pobožal srce, pa verjamem, da marsikomu tudi oči, glede na to, da se danes ne samo slišimo, ampak tudi vidimo v živo. Hvala Fantom in Dekletu, Aljaš Jelen, Kaja Humski, Primož Kranc, Andrej Gorenjak, Mitja Marko in Sadnik Grobelnik so nas zabavali, oziroma SOS Quintet. Za konec pa, kot se spodobi, kakšna polka s prav takšnim čudovitim naslovom. Adios, pravijo, tudi mi bomo kmalo dejali adios vsem vam, ki ste danes z nami v dobri družbi. Adios pravi SOS Quintet, hvala SOS Quintetu, hvala ansamblu Nemir in hvala sem vam, ki ste nas spremljali v živo na Radiu Maribor, ter tudi v živo preko spleta in našega Facebook profila. S koncerti smo za to sezono zaključili, jeseni jih vračamo nazaj. Tudi čez poletje pa brez skrbi ne bo manjkalo dobre slovenske narodno-zabavne glasbe in dobre družbe v živo. Hvala vsem vam, ki ste bili z nami, lepo se imejte, do prihodnje nedelje. Kje ste pa vi najraje? V dobri družbi s Kristjanom na Radiu Maribor.